Ure približno 10 do 3. Pred dobre 45 minut sem se spet na hitro zbudila, tako kot se običajno zbujam. Pa čeprav sem zaspana, pa skratka tako naprej, oblije me vročica. In ko sem hotla spet nazaj zaspati, sem tako čutila, kot da bi neki na hitrco v oči zasveti za trenutek. Pa sem nekaj časa ignorirala, potem je pa to ni dalo miru, ker se je to kar naprej dogajalo. In sem odprla habo od avta in sem videla, da so zunaj bili 4 avti v bližini približno 15 do 20 metrov od mene parkirani. Zdaj, na parkirišče, ki zgleda praktično kot gradbišče, niti ni lepa okolica, nič, pa klošarski avto zraven, je to malo čudno. Glede na cel kontekst, kaj se dogaja, da se po noči zbujam in da se slišijo razni zvoki med tem, ko jaz spim, da celo nekdo zakašlja med tem, ko jaz spim. To imam jaz pač vse posneto. Jaz grem do teh avtov z snemalniko in na glas povem vse te registrske. Edino enega nisem ujela, kjer so bili 4 tipi noter. In so precej agresivno reagirali, da kaj jaz njih snemam. Jaz sem pač potem tiho nazaj šla v avto in so se iz avta ostale in so se nekaj za mano drli, da jaz nimam pravice snemati. Skratka, da skrajšam zgodbo. Po tistem, ko sem jih jaz posnela, so pa avte tako postavili, vse 3 avte so tako postavili, da so vsi vame zrli. Da so bili vsi avti vame obrnjeni. Tist avto, v katerem so bili pa vsi 4, ker so se pač v enem greli, a ne, se je pa potem pomaknil za 3 avti, ki so jih parkirali. Skratka, jaz sem šla še enkrat ven, ker enega videa nisem našla, ker sem mislila, da ga pač nisem posnela, pa sem je nekam skril, pa sem ga potem našla. Skratka, jaz sem šla potem še enkrat ven, pa še enkrat posnela in potem so začeli proti meni agresivno hoditi oziroma laufati in jaz sem pač hitro v avto skočila. Zdaj, kaj bo normalen človek delal na praznik, kot je danes, ob 2 zjutraj na enem gradbenem parkirišču. Poleg tega me je tikal, vidi se, da je to klošarski avto. V celemu kontekstu je to zelo nenavadno. In to bom, ne. Jaz sem potem policijo poklicala in sta prišla, oni so se potem počasi spokali. In glej ga šmenta, eno minuto ali pa 30 sekund po tistem, ko so se oni spokali, je prišla policija. Fora je bila pa v tem, da ko sem jaz 22.10. bila fizično napadena strani BTC gasilca, se policija ni odzvala 45 minut. Zdaj so se pa odzvali, jaz bi rekla, približno 10 minut. A ni to zanimivo? In ko sem policistu suhodolniku rekla, da je to zelo čudno, da so eni avti parkirani, pa da vsi vame svetijo, da je to zelo čudno. Če oni hočejo nekje mir pa žurati, si bojo našli parkirišče, kjer bojo sami. Ne, kjer je nekdo zraven, pa še vidi se, da je klošarski avto. In potem je rekel, da se njemu to zdi normalno. Sam to. No, in potem, ko sem dala še nepar primerov, ko sem rekla, da poslušam, da imam po noči snemalnik pržgan, zato da kar vse to ima vpliv na moje zdravje in da se mi čudne oziroma nenavadne stvari dogajajo, sem dala primer in sem rekla, da se mu ne zdi nič nenavadno oziroma čudno, da recimo, če jaz po noči spim, da se sliši moje dihanje, pa nekdo zakašlja v meni. In je rekel, da se mu to zdi normalno. Ne? Da sem jaz sama v avto, ali pa saj naj bi šla, ko grem spat, ker ne vabim nikogar v avto,
pa da nekdo zakašlja ob meni, meni je to zelo čudno. Ampak očitno se policiji ne zdi to nič čudnega. Go fucking figure. Skratka, ti avtomobili so zdaj šli, Marica je tudi šla. Jaz sem pač prekinila pogovor, ker se je zdelo očitno, da se gospoda policista norca iz mene delata, kar je tudi evidentno iz posnetka, ki ga imam, ker imam tole svojo zadevo ves čas prižgano, zato da lahko izkazujem verodostojnost svojih besed, izrečenih besed in tistega, kar drugi rečejo, ker se kar naprej izkazuje, da ljudje okrog mene lažejo, da mi razne datoteke izginjajo iz snemalnika, ampak zdaj sem se začela primerno zaščititi, tako da ja, očitno policija tukaj drži z nekom, ker to se mi zdi zelo čudno, da takrat, ko sem fizično bila napadena s strani gasilca BTC, so rabili 45 minut, da so prišli. Ne? Zdaj le tole, pa da mi eni štirje mulci, pa da se mi avto 2 dni po tistem, ko ga recimo kupim, ampak to je starejši avto, poceni avto, da ne boste mislili, da jaz ne vem, kaj kupujem. Kupujem si pa sem zaradi tega, zato ker mi se mi 5 avtov zaporedoma se mi v roku, ne vem, zelo kratkem roku, v parih dneh ali pa parih tednih pokvari. To ni več naključje. To ni naključje. In danes sem si avto sicer zavarovala po tistem delu, spodaj podvozje pa nisem zavarovala. In jaz močno sumim, da se je mogoče tam kaj delalo. Ampak bomo jutri videli. Bomo jutri videli. Se bom pač jutri tudi primerno zaščitila. Skratka, jaz sem rekla, da pač njih več ne bom klicala, zato ker neučinkovito delo upravljajo. Očitno, meni je zelo očitno, da se tukaj nekaj zelo nenavadnega dogaja, ker to, kar se meni dogaja, pa da se ti avti takole blizu parkirajo, pa da te krtikajo, pa vsak normalen človek bi bil vljuden. Prvič sploh ne bi parkiral v bližini takega avta. To je prvič. Če bi že parkirali, bi parkirali na drugi strani ali pa kje na svojem, kjer lahko muziko nabije, ne da koga moti. Ne pa, da mi jo tukaj 20 metrov stran nabija. To je očitno, da nagaja ali pa da z nekim nečistim namenom to dela. To, mislim, da ne rabiš imeti doktorat, da to pogruntaš niti srednje šole. Tako da, samo toliko za enkrat.